Razstava Marka Jakšeta v Insuli nosi naslov Blizu preblizu. Morda je to zelo indikativen naslov, ki nekako izkazuje tisto, kar lahko doživimo skozi njegovo slikarstvo. Seveda Marko Jakše je zelo klasičen slikar in to je tudi ena od karakteristik, na katero treba biti pozoren, kajti v sodobni likovni umetnosti je vedno manj tistega, kar lahko razumemo kot čisto klasično, tradicionalno slikarstvo, se pravi dela, ki so izgotovljena z oljnimi barvami na platnu. In ravno tukaj je Jakše, bomo rekli, nekako vzvišen, zaradi tega, ker ustvarja podobe, ki skoraj da ne moremo najti nekoga, da se ga ne dotakne. Odnos do teh podob je lahko pozitiven ali negativen, ampak na vsak način so to dela, ki udarijo. In to je bistveno. S tem se tudi dokazuje tudi to, da je ta podoba večna. Podoba, ki ustvarja slikar v svojem klasičnem načinu dela, pravzaprav še vedno omogoča tisto vzburjenje, ima tisto moč, da nas privede v neko posebno stanje. Torej, blizu, preblizu. Morda je ta svet, ki nam ga odpira Markovo slikarstvo, nekaj, kar je zelo blizu. In ko smo preblizu, smo v situaciji oziroma smo v stanju, ko je realnost drugačna. In to je tisto, kar vidimo v podobah Marka Jakšeta. Ta irealen svet. Jaz pravim, da je Marko Jakše pravzaprav darujoč slikar, kajti daruje nam nekaj, kar omogoča naši imaginaciji, da preidemo v te druge svetove. Tukaj seveda na njegovih podobah je vse prepleteno. Prepletene so krajine, ki so povsem iracionalne, nenavadna so bitja, ki so nekje grozeča, nekje lebdeča, nekje nam ustvarjajo ugodje, drugje strah in tako dalje. Skratka, nevsakdanje uprizoritve so značilne za to slikarstvo in ravno s tem pravzaprav pridobivamo. Kajti to so svetovi, ki jih ni in hkrati so tukaj stalno. Marko Jakše, kot rečeno, deluje v zelo klasični, tradicionalni maniri slikarstva, skozi zelo jasno prepoznavno figuraliko, ampak povsem nejasnimi figurami. In to je tisto, kar je značilnost njegovega dela že od začetka, se pravi tam konec 80-ih letih s slikarstvom, ki je bilo nekako provokativno slikarstvo, izstopajoče recimo v smislu neke aktivnosti, družbene aktivnosti in tako dalje, se pravi v smislu nekega akcijskega slikarstva, ali kako bi to imenovali, ki je bilo že takrat v formi nekega nadrealističnega ali surrealističnega modela. Vendar danes bi težko govorili, da je njegovo slikarstvo provokativno. Njegovo slikarstvo je nekakšna poetika. Njegovo slikarstvo pravzaprav daje nek drugačen odnos, kljub temu, da obstajajo elementi, za katere bi še vedno razumeli ali jih čutili kot agresivne v teh delih. Kljub vsej agresivnosti gre tukaj za neko izpoved, ki pravzaprav omogoča sanje, ki daje svet, ki se odpira, svet, ki nas ne zatira, ampak ki nam skozi neko realnost v irealnem pravzaprav daje svojstvena občutja. Mislim, da smo v teh slikah v nekakšnem posebnem doživetju usičeno gledalci izpolnjeni. Večina njegovih del je
pač izgotovljena na velikih formatih. Bi rekli, da so to pravzaprav monumentalna platna, ki so v primarnem pogledu pravzaprav nekakšne krajine. Ampak seveda, tukaj imamo gorovja, vode, morja, otoke, puščave in tako dalje, ampak vse to je v nekakšnem prepletu. V končni fazi se na podobi izkaže povsem nerealna pokrajina, ki se v tem prepletu pravzaprav izgubi v smislu tega, da izstopijo figure, ki živijo v tej krajini na poseben način. Tu imamo recimo, veliko je tukaj človeške morfologije, ampak veliko tudi živali, nenavadnih bitij, ki so sestavljenka pravzaprav, ker imajo glave rib in v telesu so to ptice, imamo veliko kač, imamo veliko, predvsem pa te figure izražajo skozi oči. Gib in ta pogled je tisto, kar je zelo izrazno v teh podobah, v teh, bomo rekli, odnosih med figurami in v tem odnosih figur v tem nenavadnem okolju. To je značilnost tega slikarstva, ki pa seveda omogoča prehod v vsebine, o katerih smo ravno govorili. Seveda je pri slikarstvu zelo pomembna barva in ta je pri Marku Jakšetu tudi seveda zelo izpolnjena, kajti ti prehodi svetloba, tema, nekje imamo nek sfumato, skratka, vse je izpeljano v izjemnem kolorističnem načinu. Skratka, ta barva je zelo udarna, zelo poudarjena in nam omogoča pravzaprav to, kar bi lahko rekli neko estetiko ali lepotno ugodje, ki ga lahko doživimo tudi v teh podobah. Na razstavi se lahko ogledamo 6 slik. In sicer gre za najnovejša dela, eno izmed njih je prav zadnje delo, s katerim se je Marko Jakše ukvarjal. Ostale slike so pa iz zadnjega obdobja, dve so iz leta 20, tako da lahko rečemo, da je pač nekakšen pogled v zadnje njegovo ustvarjalno obdobje.